Grazie Presidente. Toplo pozdravljam današnjo načelno odločitev Vlade Republike Hrvaške, da pozitivno odgovori na pobudo Evropske komisije za medijacijo med Slovenijo in Hrvaško. Žal je v pozitivnem odzivu tudi nepotreben dodatek, pogoj, ki zelo zožuje prostor za medijacijo. Pomembno pa je, da skupaj čim prej ustvarimo pogoje za začetek medijacije, ki bo umirila politično ozračje v obeh državah in omogočila dialog v boljših razmerah. Proces širitve Evropske unije moramo promovirati še naprej, zato potrebujemo tudi Lizbonsko pogodbo. Čas je zelo pomemben, zato upam, da bo okviren dogovor za medijacijo pripravljen hitro. Grazie, Presidente.